Pozdravljeni. Državna sekretarka Hillary Clinton je obiskala zaliv. Po srečanju s katarskim premijejem je razglasila državljansko vojno v Jemnu za globalno grožnjo. Dve fronti državljanske vojne poslabšujeta stabilnost države, vanju pa se vpleta čedalje več tujih igralcev. Mednarodna skupnost ima zato dolžnost, da Jemnu predstavi svoja pričakovanja v boju proti mednarodnemu terorizmu. Ta država je postala oporišče za napade Al-Kaide po vsem svetu. Jemenska oblast Al-Kaide na svojem teritoriju ne dojema kot grožnje, ki bi potrebovala tujo intervencijo. Da Združenim državam ni dobro reči ne, je Jemen spoznal leta 1990 ob glasovanju Varnostnega sveta za napad na Irak. Ameriški ambasador v Združenih narodih je jemenskemu predstavniku zabrusil, da je to zadnjič, da so glasovali proti resoluciji predlagani strani Združenih držav. Jemenski ne pa je tudi najdražje glasovanje, ki so si ga privoščili. Združene države so takrat prekinile vso pomoč Jemnu v vrednosti 70 milijonov dolarjev. Jemenska oblast je danes bolj pohlevna in je Združene države zaprosila za dodatno pomoč v orožju in inštruktorjih. Ti so nastanjeni v Džibutiju, kjer je ameriška vojska prisotna od leta 2002. Nameščeni so v največjem francoskem vojaškem oporišču zunaj Francije, kjer domuje tudi francoska tujska legija. Ameriški kontingent v glavnem sestavljajo enote za posebne namene, namenjene napadom na Al-Kaido v Jemnu, oporišče pa služi tudi kot pomorska baza. V letih 2004 in 2005 so z Džibutijem sklenili sporazum o gradnji lastnega vojaškega oporišča. Svoj lonček je pristavil tudi britanski premier Gordon Brown. Ob konferenci o varnostni situaciji v Afganistanu in Pakistanu namerava organizirati še konferenco o terorističnih grožnjah, ki izhajajo iz Jemna. Velika Britanija bo državi za boj proti terorizmu takoj namenila 100 milijonov funtov nepovratne pomoči za obdobje 2 let. Po 11. septembru so Združene države v varnost letalskega prometa vložile okoli 40 milijard dolarjev. Vse kaže, da premalo. Zmedenemu nigerijskemu mladeniču z razstrelivom v spodnjem perilu se je uspelo vkrcati na letalo, ki je letelo iz Amsterdama v Detroit. Okoliščine dogodka so najmanj sumljive in delujejo tako, kot bi si nekdo takšnega napada želel. 23-letnika je že novembra ameriški ambasadi ovadil lasten oče. Ta bančnik je drugače povezan s trgovino z orožjem. Mladenica je na letalo vkrcal s pomočjo uglajenega starejšega Indica, saj ni imel niti potnega lista, niti prtljage, njegova vozovnica je bila enosmerna. Pregledala ga je izraelska varnostna služba, ki je v Parizu na letalo spustila tudi Richarda Rajda, napadalca z bombo v čevlju. Britanske obveščevalne službe so ga imele na seznamu oseb, povezanih z radikalnimi islamisti. Ameriške obveščevalne službe, torej 16 njih, ki imajo z britanskimi službami stalno izmenjavo podatkov, o mladem Nigericu niso vedele ali niso hotele vedeti kaj dosti. Čeprav so že avgusta dobile informacije, da naj bi bil potencialni napadalec Nigerijec, ki se je šolal v Jemnu. Čeprav je bil Umar Faruk Abdul Mutalab na širšem seznamu oseb osumljenih povezav s terorizmom, ga na seznamu ljudi, ki ne smejo potovati z letalom, ni bilo. So pa na njem mnogi mirovniki in oporečniki vseh vrst. Bolj kot sam incident so pomembne posledice za običajne državljane. V imenu varnosti bodo pregledi na letališčih še strožji. V uporabo bodo prišli skenerji za pregled celega telesa, ki jih dosedaj zaradi popolnega vdora v zasebnost niso uporabljali. Spremembe zakonodaje v imenu boja proti terorizmu bodo še dodatno omejile svoboščine in posameznikove pravice. Varnostno oboroževalni industriji bo poslano s preprogami davkoplačevalskega denarja, pritiski na Jemen bodo bolj legitimni, kar bo dolgoročno omogočilo ameriško prisotnost na čedalje bolj strateško pomembnem afriškem rogu. Od 44 napadov brezpilotnih letal na plemenskih območjih Pakistana v zadnjem letu je bilo uspešnih le 5. To pomeni, da so zadeli načrtovane tarče, talibane ali člane Al-Kaide. V ostalih je bilo ubitih 708 civilistov. Za vsakega terorista je bilo potrebnih 140 civilnih žrtev. Večina napadov je bila izvedena s pomočjo informacij zbranih na terenu, predvsem od pripadnikov pakistanskih in afganistanskih plemen, ki vohunijo za protiteroristično koalicijo.
Ameriškega ambasadorja v Izraelu je obiskala delegacija Kongresa Rabijev za mir. Ambasadorju je bila predstavljena verska sodba, podpisana strani 350 uglednih izraelskih rabijev, v kateri prepovedujejo odstopanje ozemelj, ki jih sedaj nadzoruje Izrael. Ambasadorja so zaprosili, da njihovo sodbo prenesejo predsedniku Obami, da bi Združene države spremenile celotno politiko do Izraela in regije. Zadnjih 17 let mirovnega procesa, s katerim je Izrael odstopal ozemlja palestincem, se je izkazalo le kot podlaga za sovraštvo in terorizem. Koncept zemlje za mir ne nasprotuje le božji volji, je tudi zastarel in jalov. Ta nevarna politika vodi k prelivanju krvi, nestabilnosti regije in škoduje ameriškim vitalnim interesom. Od začetka uveljavljanja mirovnega sporazuma iz Osla, torej odstopanju ozemelj in popuščanju palestincem, židovsko prebivalstvo trpi vse bolj. Celo Združene države, ki naj bi bile najboljši prijatelj Izraela, od tega zahtevajo zamrznitev gradenj naselbin in celo njihovo opustitev. Zmaga arabskega terorizma ne more biti ameriški nacionalni interes. Ambasador je Rabijem dejal, da ne vidi možnosti rešitve problema brez upoštevanja palestinskih interesov. Rabiji so mu odgovorili, da se stanje, odkar Izrael upošteva palestince, samo poslabšuje. Rabiji imajo seveda recept za konec konflikta. Ker verjamejo v sveto pismo vsi, Izrael pa je poskusil z vsemi drugimi možnimi recepti, je potrebno uporabiti navodila iz svetega pisma, torej stare zaveze. Le to lahko prinese mir celotni regiji. Na kaj so le mislili? Na kaj so le mislili? Mogoče Exodus, Levitikus, mogoče na Samuela? Irska je sprejela zakon, ki posodablja zastarelo zakonodajo o svobodi govora in omejitvah lete iz leta 1961. Ta je prepovedal žaljenje protestantskih in katoliških verskih čustev. Ker je Irska sodobna država, ki spoštuje kulturno raznolikost, zakon prepoved žaljenja verskih čustev širi na vse religiozne skupnosti. Maksimalna kazen za blasfemijo je 25 000 evrov, kar je zmerno glede na predloge ministra za pravosodje. Ta je zagovarjal malce višjo kazen, tam nekje do 100 000 evrov. Novi zakonodaji najbolj glasno nasprotuje skupina Irski ateisti. Zakon je neumen in nevaren, saj obuja srednjeveško zakonodajo in spodbuja verska nasprotja. Za ilustracijo je skupina zbrala 25 bogoskrunskih izjav. Avtori so Jezus, Mohamed, Benedikt XVI, Salman Rushdie in Mark Twain ter aktualna irska ministra za zunanje zadeve in pravosodje. Iz ljubljanskega studija 142, to je bil prvi takle mamo v letu 2010. Fajn se imejte.